že približno na konc. Ko bi začel s tem, da bi predstavil jaz Dušana, Dušan iz Amante, je pri njih vodja razvoja. Vodja razvoja, se hodi tisti angliški izraz. Skratka, posebnost Dušanova je pa ta, da odkar ga poznam, blazno veliko govori o programerjih kot ljudeh. Pa, mislim, saj v tem kontekstu, ki sem videl pogovarjava, pa zelo malo tehnologija. In to mi je za nekoga, ki je vodja razvoja, v bistvu zelo zanimiv, hkrati pa zelo pohvalno. Spoznala so se v bistvu na smešen način. In to je tako, da je njegov registrar domen, failov po registraciji domene scrum.si, ki sem jim med tem kupil jaz in pa sem šla enkrat na kosilo. Da so se pogovorila pač kaj zdaj s tem, so se nasmejala in hkrati ugotavljala, da sva med prvimi, ki sva zagrizla v to jabolko agilnih metodologij razvoja in scrum. Tako da, Duša. Tis, kar je zanimiv pa Tilno je, da ni računalničar, da je pravzaprav po formalni izobrazbi zelo delač od računalničarja, skratka ti si biotehnolog, ne da? Sicer vedno je bil bliz, skratka zelo aktiven pri kiberpipi, tako da ne vem točno, kaj ga je odvrnal, da ni šel zelo v računalniške vode. No, ampak po faksu ga je zelo hitro odpeljal najprej na HAL Interactive, kjer je bil, se pravi, dan v položaj, ko je mogel menedžerirati programerje. In to je zelo zoprna stvar, kot, kot marsikdo od nas ve, ko je bil kdaj postavljen v to vlogo. In tako kot jaz, je tudi Tilen raziskal načine, kako se pravi delati s programerji, da bojo stvari narejene, da bojo programerji srečni in da bo je v osnovi cilj dosežen. In tist, kar se vedno kaže v programiranju, je ta preskok. Se pravi, imamo enega res dobrega programerja, učinkovitega, se pravi, zagnanega, ne vem, v eni noči lahko naredi take fenomenalne stvari. Potem pa, ne vem, doda še enega programerja, recimo, če imaš srečo, da se res dobro ujameta, pa dobiš ti dinamičen duo in stvari kar zablestijo. Dodaš tretjega, četrtega in potem kar naenkrat se stvari ustavijo, skratka, namesto, da bi, ne vem, trikratno, štirikratno produktivnost, dobiš polovično, četrtinsko učinkovitost. In ta fenomen tima, zapravo, ko daš posameznike skupaj in hočeš, da skupaj nekaj naredijo, nekaj, kar mene fascinira že dolga, dolga leta. Ker ljudje se zelo drugače obnašamo, tudi smo sami, kot če smo v skupini. In to je nekaj, kar najo recimo stilno družim, zakaj smo tudi to scrum.si skupino ustanovila pred 5 leti in tudi, kar je tema današnjega pogovora. Skratka, koliko od vas dela v timu? Lahko en res call of hands. To ste vsi. Ja, zdaj pomagam, da vsaj približno ste zadovoljni svojim timom, ampak koliko od vas misli, da so kakšne stvari, ko bi si jih dali izboljšati v tem timu. Obstajajo ljudje, ki delujejo v perfektnem timu. Dvigajte roke, dej, da vas vidim. Se pravi, v vašem timu se ne da nič izboljšati. Okay, tam Hamek se zafakava iz mene, tako da to vedel. Ja, skratka, ne vem, jaz sem delal, se pravi, cirka 20 let imam karijere za sabo v marsikaterem podjetju. Sem delal, ne vem, v nekaj desetih timih in sem videl razno razne zadeve. In danes je namen, pač, da vam stilno predstava eno teoretično ogrodje, ki ga je postavil en avtor po imenu Patrick Lencioni v knjigi The 5 Dysfunctions of Teams. Ampak tist, kar je še bolj zanimiv, je, da midva deliva najne izkušnje, se pravi, kako sva konkretno disfunkcijo opazila v praksi in tudi kakšni učinkoviti ukrepi, kako disfunkcijo premagati.
In tisto, kar bi bilo meni super, je, da ne samo, da mi dva deliva najne izkušnje, ampak da tudi kdo od vas reče, to se pa meni zdi znano, tam pa tam sem pa srečil to pa to, ali pa sem naredil pa to. Tako da, če bi imel lahko eno interaktivno sejo, bi bilo to noro dobro. Ja, jaz bi te tla še dopolnil mogoče z eno prilagoditvijo pričakovanj. Danes ne bomo govorili o agilnih metodah in agilnih postopkih kar tako, oziroma o samih postopkih, ampak bomo govorili o tisti snovi, o tistih zadevah, ki jih moramo urediti na nivoju medčloveške komunikacije, da praktično katerkoli agilna metodologija, agilni pristop sploh začneta delovati, oziroma da začneta delovati tako, kot sta mišljena in ne pač samo nekaj malega, pač izvedi tist, kar se izboljša tako z neko inercijo. Ne. Tako da, konkretnih nasvetov, kako delati neke agilne stvari še bolj agilno, danes ne boste dobili. Boste pa dobili en precej dober pogled v to, zakaj agilne stvari pri vas ne stečejo, tako kaj stečejo. Tako da, sam uskladim pričakovanje. Da začnem? Ja, dejo. Aj, še prej bi jih vprašal. Kaj je po vaše ena osnova za uspešen tim? Imate je tako kakšna ideja, kaj bi bila tista brez česa nobena ekipa ne more? To pomaga. Brez sebe. Da, obstaja zelo velik timov, ki so brez mene, pa še zmer ful dobro funkcionirajo. Posebej sem ljubosumen na vse košarkarske time, ki delajo resno odrede. Ja, to je ena varianta. Ampak ena taka osnova, brez katere res ne gre. Zaupanje. Ja, in to je tudi prva stvar v modelu. In disfunkcija iz tega je, Ilan, pomanjkanje zaupanja. Upam, da boste videli tole tablo, bova mi dva vse stvari velikokrat povedala. Absence of trust. Ja, skratka, odsotno zaupanje. To je tista prva in najbolj katastrofalna zadeva, ki se lahko zgodi v timu. In zdaj moramo najprej definirati, kaj pomeni zaupanje. Se pravi, v tem kontekstu se bomo pogovarjali, da zaupanje pomeni to, da ti zaupaš ljudem okoli sebe, da so njihovi nameni dobri, in da stvari, ki jih ti delaš, ki jih poveš, kar si na koncu koncev, ne bo uporabljeno zoper tebe. Ker če tega ni, pol večino časa moraš ščitati svoj hrb. Zato, ker karkoli narediš, je lahko uporabljeno zoper tebe, tako kot pač vemo iz teh detektivskih nanizem, ko te aretirajo vse, kar rečeš, bo uporabljena zoper tebe, zme, lahko uporabljena. In pač, če nimaš tega osnovnega zaupanja, da daj, nekaj naredim, nekaj rečem, in če je to potem kasneje uporabljeno zoper mene, potem je najboljš, da nič naredim, da sem tiho in pazem, predvsem na svoj hrbet. In tukaj bi jaz lahko že eno prvo svoje izkušnjo delil, in to je, se pravi, pred 5 leti, sem jaz vodja razvoja na Najdijo. In bilo je vse super. Šel sem na dopust za super ekipo, za super podjetje, potem sem pa dobil klic na morje. Lastniki so prodali do konca firmo, imamo novega politično nastavljenega direktorja, samo je pač svojih 500 000 evrov investiral v Outfit 7, pa pobral 500 razvojne ekipe. Cool, taka zanimiva novica, ko dobiš na dopust. Jaz sem se šel pomeniti z direktorjem, pač sem ugotovil, da tip nima pojma in sem dal odpoved. Zdaj pa eno takmo, ne vem, dokaj nenavadnemu slučaju sem imel 3-mesečni odpovedni rok in noben se ni ukvarjal preda z mano. In pač tiste 3 mesece, ko sem bil jaz v odpovednem roku, moj edini cilj je bil pač se izogibati kakršnim okolj konfliktu, ker nisem zaupal popolnoma nobenu, se pravi,
vse, kar bi jaz naredil, kar bi rekel, bi se lahko obrnili proti meni. Moj izključni in edin cilj je bil pa pač v miru preživeti 3 mesece odpovednega roka in si najti pač naslednjo službo. In takrat sem tako daleč, daleč najbolj začutil, se pravi, če ne zaupaš okolici, okoli sebe, praktično nič ne moreš delati, zato ker pa čim s kom prideš v kakršen koli konflikt ali pa da bi mogel mu kaj povedati ali pa kakor rečeš, najprej jaz, pol pa vse ostalo, dajmo rajš vse umakniti in to je moja izkušnja, recimo, kaj pomeni, če ni zaupanja v ekipi. Ja, to bi se navezal kar na naslednjo disfunkcijo, večkrat si omenil konflikt, pa me zanima, če delate v ekipih, verjetno imate neke ekipne sestanke, ne? Pač, kakorkoli že rečete, ali so to daily, ali so to neki planningi, ali so reviewi, pač kakor koli so že. Koliko od vas se počuti ali pa občuti, da se na teh sestankih dogajajo konflikti? Dvignite roko gor tisti, ki mislite, da je vsak tak sestank konflikt. Ok. Res, ostali mislite, da tukaj ni konfliktov? Soma, ne, vsak sestanek. Ok. Namreč, druga disfunkcija je lack of conflict oziroma bojazen do konflikta. Zdaj, zakaj je te bojazni tok? Ne? Zdaj, jaz počasi rišem piramido. Ne? Zdaj bom narisil pač drugo plast te piramide. Ne? In če to zaupanje obstaja, se pravi, Dušan ni mu zaupanja, pa je zaupanje v bistvu iskal v drugih firmah, ne? In koliko je rekel, pač bal se kakršnega koli konflikta. Se pravi, če zaupanje obstaja, ne, dober pokazatelj tega, da zaupanje obstaja, je to, da so konflikti relativno pogosti. Ne? Seveda, konflikte je treba imeti, znati, ne? Se pravi, fino je, da imamo v ekipi nekoga, ki ima občutek za to, kdaj te konflikti presegajo dobro mero dobrega okusa ali pa da ne puščajo nekih osebnih posledic in zamena, ne? Ampak dobro je pa tudi vedeti to, ne, da sestank, na katerem ni konflikta, ne, ni dober in ni učinkovit sestank. Ne. Primer, recimo, konflikta, ne, ki sem se pogovarjala, pač kako bi to ilustrirala z nekimi, bom rekel, hudimi primeri, oziroma primeri, ki ne bi bili povezani samo na najne lastne izkušnje v najnih lastnih ekipah. Ne. Jaz sem pač predlagal eno stvar in Dušan lepo rekel, ne, pa dajva primer, ki ga vsi poznamo. Ne. Primer blance. Ne. Poznate vsi preliv blanca, čovni, utopljeni ljudje pa tako naprej. Tam sta bila 2 čovna, če se spomnite, poročili. Ne. Pač eni so se ustavili in pač niso šli 6, ne. Drugi se pa niso ustavili in so šli 6. Ne. Ne poznaš? Ok. No, zdaj pa pogledamo bolj podrobno, ne, zasedba v teh čovnih. Ne, v enem čovnu so bili neki naključno posedeni ljudje, mislim pač brez izrazitega avtoritarnega vodje. Ne. V drugem čovnu so bili pa pač tudi ljudje, ne, ampak glavni izmed teh ljudi je bil župan, kjer je občin, ne, sem že pozabil, ampak bil je župan, bil je zelo avtoritarni župan. Ne. Kot oseba zelo avtoritaren in ker je ta avtoritarnost zabila vsak konflikt, ne, tudi nihče ni upal nasprotovati, kljub temu, da so mnogi videli, da se stvar verjetno ne bo končala dobro. In zato je konflikt pomemben. Zato je pomembno tudi to, da če smo mi vodje nekega ekipa, nekega tima ali pa če smo percepirani kot vodje nekega tima, ali pa če smo postavljeni kot vodje nekega tima, ne, je ta naše doziranje neke avtoritarnosti v tem timu zelo nevarno, ker lahko zaduši kritično pomembne konflikte, ki ponavadi dajo odgovore na vprašanja ali pa izpostavijo potencialne probleme, ki jih drugače ne bi. Avtoritarnost, da imaš enega močnega vodja v skupini, to je en ekstrem. Drugi ekstrem je pa ustrajanje na konsenzu. In to je enako zoprna stvar,
tudi s podobnimi efekti. Skratka, če se vedno teži k temu, da pač morajo biti vsi zadovoljni, da se odločitev sprejme, potem se v večini primerov nič ne sprejme. In recimo na Zemati smo imeli en tak zelo težko obdobje, cirka 3-4 leta nazaj. Se pravi, mi smo bili vsi tako res dobri inženiri, ampak smo imeli res velike težave z produktom, z vodenjem produkta. Skratka, vsi smo se spoznali na produkt, nobenega ni bilo, ki bi recimo bil, ne vem, bolj dominanten v tem, bolj, se pravi, neke vrste vodja. In pogovarjali smo se noro veliko produktu, kregali, smo precej ostre konflikte, ampak na koncu nikoli nismo ničesar sklenili. Zato, ker pač ta konflikt je pač prerastu vse take zdrave meje in na koncu smo se že toliko bali recimo pogovarjati o produktu, ker smo vedeli, da se bomo vedno skregali, da smo se praktično nehali pogovarjati o produktu. Vsak pač, ki je bil zadolžen za recimo kakšen podmodul, se je pač ukvarjal z njim, ampak skupaj o celotnem produktu se pa praktično nismo pogovarjali. Dokaj vsakeč, ko smo se, so prišli očitki, ti si pa zasravljeno funkcionalnost, pa ti smo se lotili, pa se je pol pokazali, da je neuspešno in vsakečko. In pač bila je totalna muka in šele, ko smo dobili enega zelo dobrega svetovalca za produktni management, ki nam je postavil produktno organizacijo, smo potem tako v roku kakšnega leta ali pa dve presegali pač to postavitev in pač šele zdaj, kakšen let ali pa dve, recimo, da imamo jasno produktno vodenje in da se pravzaprav z veseljem pogovarjamo o produktu. Se pravi, da nimamo več problema, recimo reč, meni se zdi pa to slabo ali pa pač predlagati nove predloge, zato ker se znamo pogovarjati o produktu. In to je bil recimo en tak zelo, zelo velika velik handicap, ki smo ga mogli premagati, zato da smo šli lahko v naslednjo fazo razvoja Zemante. Cool. Naslednja disfunkcija, sem kaj pozabil. Ne. Naslednja disfunkcija, ja, sicer beseda disfunkcija ni všeč, ampak Google Translate je rekel, da je to disfunkcija. Govori o commitmentu. In sicer o pomankanju commitmenta. Ta tema se mi zdi, da je, spravo, commitment, ne, je neka taka tema, ki zelo polarizira ljudi. Ne. Na eni strani imaš ljudi, ki se močno zavedajo pač svojih obljub, svojih zavez. Ne. Na drugi strani imaš eni ljudi, ki se tega manj zavedajo in običajno je vsaka ekipa sestavljena iz neenakomerno razporejene te želje ali pa te discipline, ne, in iz tega izvira ta tretja disfunkcija. Zdaj, en primer iz naše prakse oziroma iz našega, iz zgodovine The Labsa, ne, je recimo, mi smo se približno 3 leta nazaj odločali, oziroma bom rekel bolj tako, da smo se v eni manjši skupini znotraj podjetja odločali, ko smo dobili ta prvega, pa potem tudi drugega naročnika v Angliji, ne, ali pa mogoče Anglija, London konkretno, ne, tisti trg, ki bi nam omogočal preživetje in omogočal rast. Ne. Pa smo, pač direktor takrat je bil zelo zagret, stvari so mu bile jasne, ne. Par posameznikov okrog njega, ne, smo pa pač bili neprestano skeptični. Ne.
Zdaj, kaj se je na koncu zgodilo, ne? Mi smo na srečo šli v London, ne? Smo tam si naredili bazo, smo začeli tam pač poslovati, ne? In posledično žanimo neke rezultate, ne? Ampak ta ekipa ljudi okrog direktorja, ne? Je pa precej časa porabila, precej energije porabila s tem, da smo se spraševali o tem, tudi ko je bil odločitev že sprejeta, ko smo že bili v Londonu o tem, ali je ta odločitev pravilna, ali ni bila, stroški vstopa so se nam zdeli veliko in tako naprej. Skratka, ko sem začel razmišljati o tem primeru, ne, sem gotovo, da pač naš komitment za to londonsko iniciativo ni bil tak, kot je bil direktor. Saj na začetku, ne. Po ne pol leta se je zadeva normalizirala, ne. Ampak tiste pol leta smo pa pač mi davali v nekem takem majhnem vakumčku, ki bi ga, če bi zadevo rešili takoj na začetku, na drugačen način, lahko precej bolj koristno uporabili. Jaz imam pa primer, kjer pa smo koristno porabili Ančas. Zemanta je prve 4 leta priporočala sorodne članke samopiscem, blogerjem, ko pišejo besedila. Kakšen let pa pol nazaj sta pa Andraž pa Boštjan rekla, ok, to je sicer zanimiv, ampak razširili se bomo zdaj še na bralce. Priporočali bomo sorodno vsebino bralcem, ko berajo vsebine na spletu. In ko sem jaz tist najprej slišal, sem mi zdaj tako, ni mi bila všeč ideja, malo se mi je zdela neumna, pač nisem jo sprejel. Ampak, ker nisem imel nobenega strahu pred konfliktom, se pravi vstopiti v konflikt z Andražom pa Boštjanom in ker ima precej zaupam, oziroma zelo zaupam, smo se začeli pogovarjati. In pač jaz sem jim povedal, kaj si mislim, tako zelo direktno. In ko smo se pogovarjali, tako za začetek sem se toliko pač premaknil, da nisem več nasprotval idej. In to je, ne vem, trajal pa še teden ali pa dva. Potem, ko smo se še malo več pogovarjali, sem pa ne samo nehal nasprotvati, ampak bil pač če dalje bolj mi je všeč stvar in sem potem tudi pač prevzel vlogo tehničnega vodja na projektu, ki je to implementiral in pač zdaj, ko gledam en let pa pol nazaj, šele razumem pač celotno širino, pač zakaj sta Andraž pa Boštjan pač prišla s to idejo. In zagotov, če ne bi imel jaz tega pač možnosti izraziti svoje nasprotovanje, svoje pomisleke, vse to, bi se veliko težje komitil ali pa bi trajalo pol leta, tako kot je Tilan rekel, medtem ko tako smo pa lahko, ne vem, v roku parih tednov razčistili vse pomisleke in pol po enem mesecu sem bil jaz praktično konvertiran v pač tisto mišljenje, kot ste ga Andraž pa Boštjan zastavlja in smo imeli komitment celotne ekipe, da gremo za to. In po mojem zaradi tega smo bili tudi potem uspešni. Bude, spet ena navezava, ne, fear of conflict, pa lepo komitmenta, se pravi, če nimamo strahu pred tem, da vstopimo v nek konflikt, ali pa da pač, da ne bom temu rekel konflikt, da povemo svoje mnenje v končni fazi, ki je lahko ne, ali vodstva, ali kakorkoli, ne, potem ne moramo dosežiti dovolj dobrega komitmenta, da bomo to stvar tudi naredili. Ne. In obratno, ne, če organizacija dopušča vsem team memberem, vsem članom ekipe ali pa mogoče celo podjetja, da povejo svoje mnenje, ne, se tudi pri tistih, ki nasprotujejo temu mnenju, ne, lahko doseže zadostna mera komitmenta, da pač se projekt ali pa naloga ali pa misija spet. Ja, mislim, ena najbolj presenetljivih stvari, ko sem jaz v tej knjigi od Ancionija spoznal, je to, da za komitment pravzaprav ne rabiš strinjanja. Rabiš samo, da se te se prav sliš in nekak razume. Ni pa potrebno, da se tvoje mnenje upošteva. In to zelo velikrat manjka v ekipah, se pravi posebej vodje, ki jim je vse jasno,
si velikrat ne vzamejo časa, da počakajo na tiste, ki grejo mogoče malo bolj počasi. In ko zgubiš ti stik, ga je težko spet ustvariti. Tako da jaz bi rekel, da si posebej vodje vzemite to zelo v srcu in probite dobiti buy-in od članov svoje ekipe za karkoli pač hočete narediti. Ker mislim, en super odgovor, oziroma en pregovor je, se pravi, če hočeš jeti hiter, pojdi sam. Če hočeš jeti delač, pojdi skupaj. In to je tisto, kar pač dela razliko. No? Tako da to vam zelo priporočam, da si vzamete čas in ustvar, oziroma, dosežete komitment vseh članov ekipe, ne samo nekaterih. Naslednja funkcija po tem modelu je govori o accountability. Ne? Jaz, ki sem v bistvu pravici povedano, prvič sem se začel spraševati, oziroma prvič sem opazil razliko med besedo commitment in accountability, ki v bistvu slovenščini na grobo je obe prevajamo v neko odgovornost. Ne? V resnici sta pa v bistvu dva precej različna koncepta in sva se zdušno pogovarjala, kako bi to prevedla. Ne? Sva sicer za commitment pač nekako se strinjali, ne? Za accountability pa nisva imela neke dobre besede. Ne? Dušan si je bolj spomnil pač polaganje rok, polaganje računov, pardon, ne, se pravi nekak keeping the promise oziroma na nek tak, če pa nekaj prave take besede, ki bi pač, ne vem, če ima kdo od vas tako eno besedo, ki bi dobro prevedla accountability. Stvar prav kot accountability je v bistvu hecna. No? Jaz sem to anketo naredil, mi smo organizirani v Dalepsu v devet ekip. Ekipe so velike med 3 pa 5 ljudmi, imajo vodjo ekipe. In v bistvu sem izvedel s celo firmo, smo izpolnjevali tole, ki ste vi izpolnjevali. Ne? In ker smo potem na eno tablo zapisali rezultate, ne? Pa smo imeli pač vodoravno smo imeli ekipe, naopično smo imeli vsako od teh 5 disfunkcij, ne? So v bistvu najslabše ocene, ne? Praktično pri vseh ekipah niso bile slabe, niso bile zaskrbljujoče, ampak so bile pa najslabše od vseh ocen, padle ravno na accountability. Ne? In v bistvu, ko sem se pa spraševala, ne, kaj bi dala pa za primer, ne, tega, bom rekel, prevedla sem pol na zadnje izogibanje odgovornosti, no? Ampak pa nisem imela nekih hudih, udarnih primerov. Ne? Tako da, ne vem, mogoče nama tlema publika pomaga. Imate kakšen primer absence of accountability, ki ga lahko delite z nami? Mogoče bi jaz sam dodal, kaj točno to je. Ja. Se pravi, to je, da stopaš do sodelavca in ga vprašaš, ej, kva se je pa zgodil, da nismo dosegali ciljev. Se pravi, obljubil si, da se bo to pa to zgodil, zdaj ni se zgodil, kaj pa zdaj? In to je zelo drugače, kot če ti sebe imaš pač odgovornost do sebe. Tukaj se moraš izpostaviti, ne vem, stopati recimo do tebe pa reči, tej, kaj se je zgodil? Lej, en mesec nazaj smo se pogovarjali, da bo to pa to se zgodil, zdaj pa, a se je zgodil? Ni. In vej, že zdaj je meni tako malo zoperen, ker sem prišel to bliz tebe, gledam te oči, točno tebi se obračam, verjamem, da tudi tebi je malo neprijetno. In pač, ko delamo sodelavci, težko je pač reči in stopati do sodelavca in mu nekaj zelo v obraz povedati. To je težko in jaz nisem primerov našel. Ne zaradi tega, ko jih ne bi bilo, ampak sam pač ni bilo novega tazga zelo, zelo plastičnega. Se pravi, da jaz, ne vem, da bi jaz ali pa ne vem, v kakšnem ekipi, kjer sem bil pač, ne vem, da se ne bi taki stvari zgodili, tako da, no, ampak, ja. Dobra stvar tega, ki se zdaj sprobil, je pa to, da sem pa jaz opazil več teh primerov, ki sicer niso blazno veliki, ampak mislim, da z njimi lahko ravno razložim, da je pač to najslabša točka v naši firmi, pa bom tle čist na sebe stvar obrnil, ne.
Mislim, da bomo tle oba akterja, ki najbolj pridno pri nas prakticirata pač accountability, ne, Peter pa Andrej, oni dva zelo z lahkoto in prav je tako, prijeta do mene in mi reče, ej, tole si rekel, da boš naredil, pa se ni zgodil, ne, what the fuck, ne. In takih, se pravi, takih primerov, oziroma to je tist mehanizem, zaradi katerega vidim, da se jaz izboljšujem, ne, ker pač v tem primeru men postane narodno in verjamem, da če men na tak način težita tudi svojim članom ekipe in to je tista, po mojem, ta prav pristop, da se bomo pač premaknili še na naslednjo stopnjo, oziroma da bomo izboljšali tudi ocene na tem področju. Da se vam to dogaja, mislim, a se kdaj, roke dvigate tisti, ki ste že zatežili članu ekipe, da nečesa ni naredil, v živo. Ok, no, pol je to en delen razlog, zdaj je približno ena tretjina dvigena roke. Ta pripravljenost, da se v bistvu, da ti razkeraš in odkoplaš bojno sekero, ne, zato da postaviš cilje ekipe malo više. In ko se ravno pri, oziroma, rezultatih slaš ciljih, Jaz bi še to dodal, se pravi, če sem jaz neuspešen zaradi sodelavca, se pravi, ker, ne vem, celo podjetje ni uspešno, ker, ne vem, ne dobimo, ne vem, božičnice zaradi tega ali pa kakorkoli, meni se zdi, pač edino normalno, da stopiš do sodelavca pa rečeš, lej, to smo se zmenili, kako ti lahko pomagam, da boš lahko pač držal svojo obljubo. Ker če ti ne boš držal, pa tudi jaz težko svojo obljubo držim. In kolektivno smo neuspešni in pač če ne držimo drugega odgovornika, to pomeni, da smo na koncu vsi neuspešni. In tukaj moramo verjetno vsi pač stopiti malo ven iz tega comfort zona, pa pač reči, ok, vse mi bo zameril, vse, ampak lej, Če mi zaupa, če nimava težavo pač s konfliktom, če sva oba dva komitana za pač uspeh naše ekipe, pa bo že preživo, če mu rečem tist, kar si mislim. In s tem, ko ti rečeš, recimo, lej, nisi naredil, kaj se zgodi čez dva tedna, ti zamočeš. Jaz zamočam, pač nekaj nisem naredil in potem ima on vsa pravica stopiti do mene in reči, lej, dva tedna nazaj si ti meni težil, da nisem naredil, zdaj pa si ti zamočil. In enkrat, ko ustvaraš tako povratno zanko, gre lahko stvari zelo slabo, skratka se ljudje začnejo pač obkladati, pa zmerjati, pa tunkati, lahko gre pa zelo dobro. Se pravi, drugega držimo odgovornega in lahko pridemo pač do veliko boljših rezultatov. Prosim. Prosim, da en primer, ko je novi napreg, ti pa je delava s partnerjem, ne vidim, koliko drugače reagiram in tam si upam njemu reči, pač, ej, lej, to nisi naredil, recimo, ne. V službi si ne predstavljam tega, lik, zaradi to, ker imamo to drugačen odnos, ne. To drugačen, lej, trasa, karkoli imam s partnerjem, ker tam ne vidim, s kim imam službi, ne. Zdaj mi di, res se poznamo, zdaj to, kar se govorila, tako ful make sense. Da mora biti vse umno spodi, da v bistvu lahko sploh to dela. Še kakšen primer mogoče? Ta je kar... To je zelo tepaj. Ta je film. Ja, in pač v podjetjih nismo navajeni biti čustveni, odprti, ranljivi, ampak ja, to je timsko delo, vse to zahteva. In posebej računalničarji, ko smo pač najbolj domači z onim zaslonom, pa z enim sicer vročim CPU-jem, ampak zelo smo pa težko ranljivi pač do sočloveka. In posebej v takih okoljih je to zelo velik problem in na koncu vse steče sem noter, kot bo Tilan zdaj še dodal. Ja. Zadnja špica te gore, ne, je, tako sem rekla, nepozornost. Nepozornost na rezultate, oziroma inattention to results. Je pisal tipa malčin.
Nisi neče začel. Ne, sem razmišljal globalno, kaj ne povem. Aš ti najprej te povedal sem? Ja, bom povedal, ja. V bistvu, ki sem se z Dušanom pripravljal na ta predavanje oziroma debato, so se tukaj zadržala kar nekaj časa. Jaz sem namreč velik problem z razumevanjem povezave med cilji pa rezultati. Ne? Ker pač, če nimaš ciljev, oziroma, Dušan je dobro rekel, ne? Rezultati so lahko posledica nastavljenih ciljev, ni pa nujno. Ne? In iz tega ven potem sledi, ne? Pač, aj boljš imeti rezultate, dobre rezultate, ne? Aj boljš imeti dosežen cilj. Ne? In sploh v našem svetu, ko se stvari zelo hitro spreminjajo, ne? Je ponavadi boljš imeti rezultate, kot pa imeti dosežen cilj. Ne? Ker včasih je lahko ta cilj premajhen, včasih je lahko ta cilj prevelik, nesmiselen, včasih je lahko cilj, pa fokusiraš na rezultate, ne? Pa stremiš k temu, da so rezultati iz dneva v dan boljši, ne? Karkoli že pač meraš, ne? Je pa to veliko vredno. In, ja. Če si ne znaš ciljev, takih realnih ciljev postaviti, se pravi, če jih overshootaš ali pa undershootaš, potem tudi ne moreš ocenjevati svojih rezultatov. Mislim, kje je pol merilo za rezultate, mer to zameš? Ok, odgovor na to vprašanje, čist konkretno, primer, recimo, ne? Ti si za svoj cilj daš, recimo, da si neko startup podjetje, ki ima nek produkt, ki se prodaja online, ali pa, ne vem, zate neka pomembna metrika, število nekih transakcij, ali pa neka taka stvar. Ne? Zdaj, ti si lahko v bistvu daš za nek cilj, da boš dosegel nek benchmark, neko številko te določene metrike. Ne? Ampak v tem času, ne, ti v bistvu ugotavljaš, da na to metriko vpliva več različnih stvari. Ne? In lahko, da je pač tvoj cilj, ne, rešiti, ne vem, oziroma cilj pač doseži boljše rezultate, ter se pa na drugih področjih začnejo stvari malo usipati. Moraš rešiti druge stvari, moraš paziti na druge številke, na druge metrike. Tako da, mislim, ja, cilji definitivno pomagajo, da se sfokusiraš. Ni pa popolnoma nujno. To je bil nekako, kako sta si midva poskušala to stvar razložiti? Pivoti startupov, mogoče so najbolj plastični primeri. Se pravi, Flickr, cilj so si zadali pač zgraditi igrca. So ugotovili, da edina pametna stvar v tiste igrce izmenjava slik in so naredili Flickr, kot ga poznamo. Abe Williams pa drug, sta hotla narediti pač en ful dober sistem za podcaste. Upazila sta, da oni Twitter zadeva, da ful bolj raste kot karkoli drugega in sta pol tist pogruntala. Polkon taki zgod imaš, ker si postaviš pač cilje, pa dobiš rezultate, ki so mogoče zelo drugačni in konc koncev cilji niso pomembni. Pač na konc dneva so pomembni samo rezultati. Zdaj, ja, kot je Tilan povedal, cilji nam, oziroma si domišljamo ali pa upamo, da nam cilji pomagajo dobiti rezultate. Ampak, ko pogledaš nazaj, so cilji čisto vse en, kam si hotel jeti. Važno je, kje si, kam si prišel. In bilo en primer tukaj iz Zemante, oziroma še bolj tako konkretno iz inženirskega sveta. Se pravi, kje jaz vidim recimo najbolj tak inattention to results recimo na Zemanti, pa tudi v drugih podjetjih, v kateri sem delal. In to posebej velja za inženirje. Se pravi, inženirji se zelo veliko identificiramo s svojo strokovnostjo. Se pravi, ne vem, da obladamo eno bazo, da obladamo en programerski jezik. In zelo lahko je pogledati, ne vem, podjetje, ki je recimo neuspešno, ali pa saj ni zelo uspešno, je reč, jaz sem pa tisto bazo toliko dobro postavil,
jaz zihar nisem kriv za neuspeh tega podjetja. Ali pa, ne vem, jaz sem sprogramiral zadevo tip-top. Jaz nisem kriv, da nismo našega sales targeta dosegli za ta mesec. In moram priznati, da z leti postanem če dalje bolj alergičen na ta odnos. Pač mogoče, če si v državni firmi ali pa za tekočim trakom, kjer imaš normo, kjer ti nekdo jasno pove, kaj moraš narediti in tvoja naloga je vse, kar moraš narediti, je pač doseš tist rezultat, tam je mogoče to še šlo. Ampak pač v današnjem svetu, kjer pač noben točno ne ve, kva so cilji, pa kaj je tist, kar je naloga, ampak moramo to skupaj odkriti, pač se ne more zatekati v eno strokovnost, v ene osebne cilje. Če si se pridružil v podjetju, če si komitet, da pač podjetje uspe, potem morajo biti kolektivni cilji bolj pomembni od individualnih ciljev. Se ni nič narobe z individualnimi cilji. To je super. Če lahko to uskladimo, super. Ampak, če pa vedno daš prednost individualnim ciljem pred kolektivnimi cilji, potem imamo pa en problem. In pač podjetja, ki hoče biti uspešna, morajo to rešiti. Ni dovolj, da imaš ti množica uspešnih posameznikov, rabiš pač uspešno skupino. In vredno v športu se to daleč najbolj biti, ker imamo pač primere, ko ne vem, fuzbalska ali pa nogometna košarkaška moštva kupijo najboljše posameznike in vsak izmed njih skrbi samo za svojo statistiko, te tekme pa zgubljajo. In to jaz mnogo prevečkrat vidim pri računalničarjih, da pač se zatekamo v strokovnost, da rečemo, jaz sem pa svojo stvar dobro naredil, ostalo pa pač od drugih problem. Ja. Mislim, jaz se popolnoma tle strinjam Dušanom. Jaz mislim, da je velikrat slišimo, da govorijo o mediji ali pa kje preberemo, ne, o kulturi v podjetju. Ne. Jaz mislim, da je ravno kultura podjetja tista, v bistvu, ki je najbolj pomembna za to, da zaposleni v podjetju pravilno, ali pa bom rekel ne pravilno, ampak včasih mogoče to ni pravilno, ampak je pa optimalno, utežijo ali pa uskladijo osebne, ali pa da si ustvarijo jasne razmere med osebnimi pa službenimi cilji. Jaz zdaj ne govorim, da je uspešna firma tista, ki posameznika ali z denarjem ali s pritiskom ali z nečim pripravi do tega, da pozabijo na svoje osebne cilje. Ne. Nikakor ne, ne, ampak uspešna firma oziroma pač uspešni timi so tisti, ki uspejo doseči pri posameznikih dobro zavedanje o tem, kako in v katerem trenutku so kakšni cilji bolj pomembni ali pa jim je treba posvečati, oziroma rezultati bolj pomembni in jim treba posvečati več pozornosti. Pa še eno stvar bi se vrnil nazaj na tisto vprašanje. Ne. Moje osebno mnenje je, da so cilji največ vredni zaradi tega, ker ki si postaviš cilj, si takoj zatem, ki si ga postaviš, oziroma včasih že pred tem začneš v glavi delati načrt, kako boš do tega cilja prišel. In planiranje te poti do cilja, ne, je zame veliko več vredno kot sam doseženje same cilje. Prosim? To je v bistvu iskren commitment. To, da znaš ti pretekati individualno, skupno, v neko to pravo mero, pravo relacijo. Tako. Ok. Zdaj, Mino se sicer imela malo zdaj, ampak predlaga eno spremembo. Ste vsi izpolnili te listke? Ok. Zdaj, jaz bom nakratko povedal rezultate. Kako je? Dajte gor roke tisti, ki imate kjerokoli stvar pod 5. Ok. 5 ali manj, ja. Ok. Stvari, so pod 5, da piše it's probably an indication that a team dysfunction needs to be addressed. Tako da v tem drugem delu, ki bo z Dušanom povedala kaj o tem, kaj se da glede vsakega dysfunction rest, bodite pozorni pri tistih, ki imate 5. Ok, kaj tisti, ki ste med 5 pa 7? Koliko je takih, ki imate stvari med 5 pa 7? Da bi mogli vse roke. Ok,
Pač, to je latentno lahko problem. Pač, bodite pozorni na satisfaction. A ja, predlagam vam, da te stvari skupirate oziroma najdete na nešto. So prvi PDF, ker če pišete to, po PDF boste najdeli ta obrazec. To naredite v firmah s svojim primarnim timom. Prej ni meni vprašal, kaj je to primarni tim. Vsi veste ali pač se vam ni zdelo pomembno, pa ste bili še preveč? Ne, mogoče pa kdo ve. A kdo ve, kaj je primarni tim? A zna kdo povedati, recimo, kaj je njegov primarni tim, pa kdo so njegovi člani? Prosim? To je zelo dobro. Ja. Če, mislim, tisti, ki imate to razčiščen presep, se pravi, da je vaš primarni tim, družina, ste na zelo dobri poti. Tisti, ki pa nimate, pa si preberte en blog post na to temo, je danes okrožil. Mislim, da sem ga retweetil. Ok, v službi, če se malo skoncentriramo, kaj je vaš primarni tim? A zna, a bi kdo, ne vem, se izpostavil, se naredil ranljiv ga, se malo komitil temu našemu dogodku. Ja, pač, da zaupa ostali, da karkoli zdaj ne rečete, ne bo uporabljeno zopr vas, čeprav se snema. Mogoče, vstav pa rekel, moj primarni tim je to pa to, njegovi člani so to pa to. Primarni tim je tisti, s katerim imaš sestanke. Prosim? Primarni tim je tisti, s katerim imaš sestanke, na primer, dnevne, tedenske. Imam. Ali pa so delavci, inženirji, ti, ki delajo, ki so vsi na istem nivoju, pravzaprav. Ti, ki ima iste cilje. Primarni tim so ljudje, ki delajo na istem projektu, s katerimi hodiš skupaj na kosilo, s katerimi se pogovarjaš o projektu, ki ga delaš. To. Jaz bi tukaj rekel, da težko rečeš, kaj je primarni tim, če ne veš, kaj je sekundarni tim. In ko tehtaš pač cilje enega pa drugega, kadar v večini primerov pretehta pač en tim, je to primarni tim. In velikrat je recimo tak odnos, pač, recimo inženirji smo ponovati samo v enem timu. Tam ponovati ni problem. Če si pa menedžer, si pa ponovati v management timu in v, recimo, izvedbenem timu. In takrat je zelo dobro, da veš, kaj je tvoj primarni tim. In skoraj nikoli ni inženirski tim tvoj primarni tim. Vedno je management tim, mora biti tvoj primarni tim, ker če ni, potem imaš zelo hitro velike probleme. Tudi jaz bi se strinil z Juretom. Na istem nivoju, se pravi, ljudje v firmi, ki so na istem nivoju, na isti poziciji, na isti, imajo nekako isto moč, ista pooblastila, iste cilje. Recimo v naši firmi imamo nekako, bom rekel, dva nivoja, se pravi, imamo člani ekip, pa ima vodje ekipa. Jaz mojim vodjem vedno pravim, da so vodje ekip med sabo tisti primarni tim, ne. Ker tam noter se lahko zelo hiter zmenijo zelo veliko stvari. Ta noter je pomenil, da si zaupajo. Ta noter je, ne, oni imajo tiste direktne cilje zastavki in potem oni so odgovorni, da jih razpršijo na dol. In tako, zadnje čase moram... Da sem si to zadevo zamislila tako zelo simpel. Najprej gremo gor po piramidi, se tukaj malo ustavimo, pa gremo dol po piramidi. Tako da za gor sva rabila eno uro. Ne, v bistvu sva rabila 50 minut, ko smo 10 četiri. Ok. Za dol pa po mojem rabila ene pol ure. Tako da imamo še toliko časa. Ne vem, če ste v redu s pol ure, bomo ravno lepo zlezali nazaj dol. A baterija bo? Ja. Snema še. Prav. Pol pa pojmo na dol. Zdaj, tisti, ki ste prišli s pričakovanjem, da boste danes vedeli, zakaj agilne metodologije delajo in kako delajo in kako naprej, ste zdaj mogoče malo pozičarni. Na poti danes bo dala veliko napotkov, kako te stvari v bistvu pogledati v praksi in kako vplivajo stvari na praksi. Tako da pojmo po vrsti, pač ne podrobnost rezultati. Tle, pač je pomembno, oziroma kako to rešiti,
veliko smo govorili o, o ciljih, veliko smo govorili o, o razlikah med rezultati in cilji in govorili smo o pomembnosti osebnih, osebnih in, in službenih oziroma profesionalnih ciljev in to, da imamo, da, da imamo nekje poenotene, poenotene kazalnike našega uspeha, je ful, ful pomembno. Ne? V našem primeru, če tamle pogledate, imamo nek dashboard, na Zemanti imajo svoj dashboard, en štuk nižji, ful boljši, ker naš ful več grafov, vse se dogaja, naš je bolj statičen, ampak je. In na temu dashboardu gor so številke. In to so številke, ki v bistvu pomenijo, koliko hiter naši firmi bije srce. Ne? In če je tle kaj narobe, se ta, na temu našemu zaslonu hiter vidi, pač že nekaj s firmo narobe. In, in taki pripomočki, ki v bistvu potegnejo podatke skupaj in jih izpostavijo na nek, na nek, na neki javni točki, mislim javno zdaj, pač javni je zdaj slučajno javna za vse, kar ste videli, ampak na neki točki, kamor lahko vsak takoj pogleda, ne, je že ena stvar, ki jo lahko naredite, da v bistvu poenotite. V bistvu fokusirate, fokusirate ljudi na doseganje teh rezultatov. In tukaj je vloga vodje verjetno največja. Se pravi, če vodja stalno ponavlja rezultate, potem se bo to dal v eno tako splošno kulturo podjetja. Če pa vodja da občutek, da mu rezultati niso pomembni, ali tako, da premalo njih govori, ali ko se obloča, pač ne upošteva pač doseganje oziroma nedoseganje rezultatov, potem se bo to tudi na ostalo pač podjetje prenesel. Se pravi, ko si ti, ko smo uspešni, moramo vsi vedeti, da smo uspešni. Ko smo neuspešni, moramo vsi vedeti, da smo neuspešni. In ne pustiti, pač vodje ne smejo pustiti, da postanejo individualni cilji, rezultati, bolj, se pravi, nadomestek za doseganje kolektivnih rezultatov. In to se zelo, zelo rado dogaja, posebej, ko recimo podjetje ne dosega ciljev, ljudje rabijo eno kompenzacijo. Težko se sprijaznimo s tem, da smo neuspešni. In pač tukaj so čist taki simple psihološki mehanizmi, s katerim se tolažimo sami sebe, pa rečemo, ok, tam nisem uspešen, ampak sem pa tukaj uspešen. Pač in se vzameš nekaj mrtvega, nekaj svojega, kar je pod tvojo kontrolo in rečeš, ok, pač nismo tako uspešni, ampak jaz pa sem uspešen. In to moramo kot posamezniki premagati, ker, oziroma, valjda, ne moramo vsi živeti z stalno krivdo, sam ne smemo pustiti pač, da se počutimo uspešni, čeprav je recimo kolektiv, podjetje, za katerega delamo, neuspešen. Tore, mislim, jaz pa upam ljudi, pač, ko delajo v faliranih podjetij, ne razumem, pa za vraga še tam delo. Pač, halo, mislim, delaš v podjetju, ki si neuspešen in kako imaš lahko, mislim, kako se lahko sebe tretira za uspešenje, če delaš v neuspešnem podjetju. To pač meni je zelo nenavadno, verjamem pač, da se ljudje najdejo dovolj, pač, da si racionalizirajo svojo odločitev, ampak posebno pa to težko sporedimo. En element v skramu, veste vsi, kaj je skram, na kratko bom skakal ven, ne, ki podpira naš fokus na rezultate, ne, je na koncu, pa na začetku vsakega sprinta, ne, je en košček, ki mu rečemo demo, ne, ali pa sprint review, kjer, kjer pokažemo, kaj smo naredili. Ne. Ta konček, ta demo, ne, je ravno to, da nas prisili v razmišljanje na rezultate že med tem, kaj sprint traja. Ne. Ker vemo, da bomo mogli pokazati in vemo, da bojo rezultati na koncu važni. Ne. In zato je ta element, skrajma, vsaj po mojem ceni, bistven, bistven za, za, za najvišjo, oziroma ta peto disfunkcijo. Pa gremo naprej, a kakšno vprašanje, mislim, vprašanje bomo imeli na koncu, ampak če kdo vmes, kaj skočni problem. Avoidance of accountability, ne? Kaj je tukaj po vašem mnenju, ali pa da vas malo vprašam,
Kaj mislite, da bi tukaj utegnali najbolj pomagati? Izogibanje odgovornosti. Ok, če smem, jaz sem spet se bom malo navezal na skrano, zato ker je, ker so zadnjič zaključila oziroma včeraj, sem šel domov in sem se sprašal in sem doživel praktično razodetje. Jaz sem se zelo dolg časa ukvarjal, ne vem, če ima še kdo problem s tem, da delal v zelo mehni, ali pa včasih, da sem delal v zelo mehnimi ekipami. Ekipami 2-3. A kdo dela v ekipi 2-3? Ok. No, ne probati skrama delati. Ne dela. Ja? Se enega preprosti? Ja? Mogoče vsem prvo je skram. Aha, ok. Skram je ena iz metodologij agilnega vodenja, razvoja programske opreme ali pa drugih projektov, kjer se v bistvu stvari zelo hitro spreminjajo. Lahko še pol rečemo o tem, dajmo sam predpostaviti, da skram ima nekaj pravil in eno od teh pravil je, da so ekipe velike 7 plus minus 2. In to je z namenom. Namreč peer pressure ne začne delovati, dokler ni ekipa toliko velika. Zakaj? Zato, ker je količina konflikta, ki ga moraš ti v bistvu spodbuditi, 50%, če sta v ekipi samo 2, pa 33%, mislim, to ni količina konflikta, ampak količina, bom rekel, ljudi v ekipi, katerim se lahko zameraš za konfliktom, je zelo velika, če sta samo 2, ne? Je to kar polovica. Če je več ljudi, se manj ljudem zameraš in zato je več, ko je ljudi v ekipi, lažje začeti z nekim konfliktom, lažje vstopati v konflikt. Seveda, doma je malo drugače, ker imamo vse neko dovolj dobro zaupanje s partnerjem, pa je to vse lažje, ne? Ampak še vedno, meni se včasih zdi, da je teh 50% kar veliko. Ja, se pravi, peer pressure, se pravi to, da najtežje razočaraš sodelavca, partnerko, mamo, pač nekdo, ki ti pač ne ukazuje, ampak s katerim si nekak ekipa, to je najmočnejše, se pravi, sredstvo za doseganje te odgovornosti polaganja računov. In en tak precej učinkovit način, kako ta peer pressure spodbujati, je, da so nagrade, kakršnekoli so že, da jih dobi celotna ekipa, ne pa posamezniki. Se pravi, da so nagrade kolektivne, kar pomeni pač, če nekdo zelo zamoč, da cela ekipa pač zaradi tega ne dobi nagrade, pač lahko preostala ekipa pač reče, ej, daj, zaradi tebe nismo dosegali svojega cilja, nismo dobili nagrade. Zdaj v športnih možnih, se pravi, v športu je to najlažje videti, se pravi, pač, ne vem, v košarki, ne vem, imaš 4 predane, košarkaše, pol pa 5, pa se mu nič ne da. In, pač takoj prideš do tega, da ga oni ostali 4 pač zelo grdo gledajo, se hote zmagati, pač on je pa tam pač zamočil celo stvar. In z kolektivnimi nagradami se da, se pravi, vzpostaviti en peer pressure in to je en tak preprost trik, no, kako se ga da uporabiti. Ker sem najbrž tudi na vzgoru mi je eno število ljudi v ekipi, da so te nagrade dejansko efektivne. Se meni zdi, da če preveč ljudi, po mojem nekako... Preveč lupo se počutaš, ne, če preveč ljudi. Ja, mislim, porazgubi se ta peer pressure, ne, mogoče to. Sej, ne, sej, te sistemi so, mislim, to je in narava in organizacije, ki so obstajale pred programerji, so v bistvu te stvari že vse pokazali. Scrum pravi plus minus, 7 plus minus 2, kar je 9 kot maksimum. Ne? Vojska ima desetarje, ne? Ki so poveljniki oziroma ukazujejo oziroma poveljujejo 10 ljudem. Ne? In ta številka ni strte zvita, to ni pač nekdo rekel, v desetiški sistemi je všeč, pa je to. Ampak je to nekak tista številka, kjer so kjer se ne začneš utapljati kot posameznik, ali se ne počutiš pač raztopljenega v množico, ne? Kjer še imaš nek občutek, da lahko imaš nek contribution. Ja, pri nogometu je to 11, pa ko pride rdeč karton,
pač vsi začutijo, koliko jim manjka en posameznik. Ti si bolj športnik. Ok, gremo naprej. Avoidance of accountability smo zdaj obdelali. Gremo na lack of commitment. Tle sva v bistvu v knjigi, če si preberete knjigo, eno od par direktnih napotkov, ne, ampak tam mi je bil kar všeč. Ste gledali kakšen ameriški, ali pa vse ni treba ameriški, kakšen kol vojaški film, kjer so upravljali neka pravila ali pa če se nekaj pogovarjali po radijskih zvezah? Kaj se tam vedno zgodi? Zelo pije. Nekdo reče, ne vem, potopi podmornico na 150 metrov. Kaj reče on na drugi strani? Ponovi ukaz. Točno tako, ponovi ukaz. Ne? In zdaj ne bom rekel ponavljanje ukazov, ker pač to je radikalna poenostavitev, ki je primerna pač za tisto situacijo. Ne? Skupen zapis ciljev, ne? In kaj pomeni skupen zapis ciljev? To, da cilje zapišemo in pri temu zapisu cilja sodelujemo vsi skupaj. Ne? To povzroči to, da še enkrat preverimo, da smo vsi stvar dobro razumeli. Tako kot v vojski ali pa v prladjah pomeni tista stvar, da je un s tem, ki ponovi stvar, tudi ponovi, da je pravilno razumel. In to je ena od najučinkovitejših metod, kako v bistvu zboljšati commitment. Ne? Se pravi, dejansko absolutno izničimo možnost dvoumnega razumevanja nekega cilja s tem, da ga vsi skupaj zapišemo. In takrat se lahko še kakšen konflikt sproš, takrat se lahko še vse ostale stvari naredili. To je ena stvar. Druga stvar, ki sem ugotovila, pa je... Deadlines, se pravi, ti rečeš, šel bom po mleko, doma recimo. In dokler rečeš samo, šel bom po mleko, to lahko pač pomeni, ok, naslednjič, ko čez dva tedna v trgovini bom še mleko zagrabil. Če pa rečeš, šel bom po mleko v roku ene ure, je pa to zelo konkretna zadeva, ko moraš pa razmisliti, ali lahko to dejansko izpolniš. In preprosta pač disciplina, da vedno, ko se pogovarjate o tem, kaj je bilo committed, kaj ste se dogovorili, da rečete dokdaj. Kdo, kaj, dokdaj. In to sproši v ljudeh en tak mentalni proces, ko se dejansko vpraša, a bom lahko jaz to dejansko naredil. In ko se to sprašuje, zelo veliko pride, sam jaz imam pa zdaj le en Skype klic, sploh ne moram, ne vem, ne moram jeti v trgovino ali pa ne vem, karkoli pride. In s tem preprostim trikom zelo velikokrat preverite, se pravi, a so ljudje se dejansko komitar in sprošite, pač, da vam povejo nazaj, ja, ne morem tega narediti zaradi tega pa tega in pač sprošite pač en proces, razmisleka v glavi, a je tist, kar sem se komital, tudi izvedljivo. Tako da, to je en tak super. In spet hvala Peter pa Andrej, da na vsakem kolegi od mene zahtevate, da zraven pišem še datum. Spet primer tega, kako accountability raste. Ok, kakšno vprašanje? Gremo naprej. Konflikt. Prej sem vprašal, ne, a se kregate na sestankih, pa vas ni bilo prav veliko. Za premagati strah pred konfliktom, ne, je par stvari možno. Uni, ki ste imeli kakšno fobijo pred čem, pa ste jo premagali, ne, ste jo verjetno premagali s tem, da se, pač, kako se že psihološko se reče, neka una izpostavitvena terapija, ne, da se pač, če se bojiš kače, se kontrolira na umetnih odmer, ki jih izpostavljaš kačam in s časoma se boš navadil in boš premagal ta strah. Ne. Enako je s konflikti. Ne. Zelo dober je, da če ste v neki ekipi, ne, da imate, ali pa da je vodja tisti, ne, ki pač gre tri korake naprej in se sam sebe
malo bolj izpostavil konfliktom, ne? Ali pa se naredi bolj ranljivega, kot sicer je, ali pa včasih tudi kakšen konflikt, ki je prešel, bom rekel, neko dobro mero okusa, ne? Ali pa ki ni bil čist potreben, ali pa ki je šel malo osebno noto, ali pa pač absorbira in pač zavoljo tega, da uspodbuja konflikte, pač je, je pač pripravljen to narediti. Drug tip osebe, ki mogoče ne zahteva nekega osebnega žrtvovanja na tak način, ne, je to, da preprosto v svojo ekipo postavite knjigi mu pravijo conflict minder. Ne. To je tista oseba, ki v bistvu pač je član ekipe, ne, ampak ima za nalogo to, ne, da ko začuti, da bi nek konflikt nekje se mogel zgoditi, pa se zaradi nekega razloga ni zgodil, ne, da malo dregne tja noter in reče, jaz pa mislim, da tukaj pa imamo nek konflikt, ki se mora zgoditi, dajmo ga imeti. To so dve stvari. Jaz se zelo velikrat postavim v vlogo conflict minerja, ker če pa s čim nimam težav, ponavljati pa pač stopiti v konflikt. In tist, kar je na zemanti tako meni daleč najboljši je, da mi tega skoraj noben ne zamera. Tako da, kljub temu, da sem tako velikrat kakšen konflikt sprožil, sem zdaj le 4 leta pa še malo še zmer na zemanti, skratka nisem bil še odpuščen. In to je res super občutek. Skratka, smo v vsejni sobi, imamo zelo živahno, žolčno, tudi tako ostro razpravo. Končamo razpravo, gremo skupaj na kosilo in ni zamer. In to je taka res neverjetna, dober občutek, da veš, pač lahko grem tudi kar na ostro, lahko povem stvari. Ni mi treba, ne vem, razmišljati, okay, kako bom pa to zdaj politično prikazal, zato da on tam ne bo užaljen, ali pa še boljše, da se bo sam spomnil, to je najboljše. Pač lahko direkt poveš in s tem prehraniš pač ogromna energija za reševanje dejanskih težav, ne pa za to, da menedžeriraš svoje sodelavce. In to je recimo ena stvar, ki smo jo v zadnjih letih uspešno dosegli na zemanti, pa kot meni pač res super. Ja, še ena tehnika je, da pa v bistvu ni na izhaja iz knjiga, ampak v bistvu gre čisto za neko osnovno pravilo, pač kako v konfliktnih situacijah postopati, ne. In nam se je to v firmi večkrat izkazalo kot zelo dobro, je to, da v bistvu, ko nek konflikt nastopi in v bistvu začne zelo burno, ne, pač eksplodirajo emocije, ne, takrat je zelo fajn te emocije takoj razorožiti, ne. Tako najboljše razdružimo emocije, tako da pač s človekom, ki smo v konfliktu, pač če smo mi tisti, ki je sposoben nek konflikt razorožiti, v bistvu emocije prepoznamo, recimo rečemo, ej, vidim, da si jezen, ne? Pač situacija je taka, da si lahko upravičeno jezen, ampak prva često. Se pravi, že samo prepoznanje tega, da smo mi kot partner v konfliktu videli emocije drugega človeka, lahko precej dobro razoroži situacijo in v bistvu spelješ ta konflikt konstruktivno do konca. Če sem tako hitro nasvetljen. Se pravi, ne vem, če je nekdo jezen, to da mu rečeš, ej, vidim, da si jezen, vidim, da imaš potne roke, vidim, da si rdeč. Pač, kar nema. Dejansko prepoznanje tega drastično zmanjša neko emocionalno napetost v nekem konfliktu. A to dejansko deluje? Ja. Jaz bi čisto znal, da me eden poskuša tvoje psihološko manipulirati. Ne. Mislim, jaz pač to prepoznam kot psihološko manipulacijo, ne, z... Seveda je. To je psihološka manipulacija, ki pač pripomore k temu, da zadevo uspeleš. In deluje. Deluje. Druge manipulirati ni dobra praksa. Tist, kar se pa res dobro odnese in se pravi, vodenje, se pravi, najbolj pomembna stvar pri vodenju je vodenje samega sebe. In mi imamo zdaj lahko zelo, zelo živčno razpravo, potem pa jaz rečem. In sem v trenutku vzel vso agresijo iz najine debate. In če ti znaš sebe kontrolirati, si naredil 90% vodenja. In to je najtežja stvar pri vodenju, saj ne. Se pravi, kako sebe kontrolirati in kako manipulirati sam sam.
Sploh ti ni treba druge manipulirati, ker s tem, ko ti sebe manipuliraš, se ostali okoli tebe obnašajo popolnoma drugače. Če bom jaz aktivan, agresivan, boš ti odgovoril agresivno name. Če bom čist mir, boš tudi ti se pomiril. In pač to je tista glavna skrivnost pač vodenja, da v osnovi se moraš večino časa sam sabo ukvarjati, ne zdi. In zagotovo ti jaz ne bi rekel, vidim, da si jezen, vidim, da si srdeče, ne, pa bi ti rekel, verjetno malo drugače. Ja, drugače. Zdaj so si nekaj vprosti, kako ti ne. Samo. Samo? Sorry, samo. Lej, zelo si bil prikladen za te primere. Moral bi si več ljudi zbrati, tako da upam, da ne zameraš. Ja, ok. Pa gremo še na zadnjo in tisto se zdušeno verjetno strinjava najbolj pomembno. Ne? In to je pač zaupanje. Moja izkušnja z zaupanjem je taka smešna, mislim, ups and downs, ne. Pa govorim čist iskreno, v moje zaupanje do sodelavcev v naši firmi. Jaz sem zdaj 5 let v Delepsu. Moram reči, da trenutno sem v situaciji, kjer je moja stopna zaupanja ena najvišjih do zdaj. Preprosto smo v bistvu vzpostavili to, mislim, da tudi med sodelavci to velja, no, da si do te mere zaupamo, da se vse ostale stvari dejansko lahko brez kakšnih večjih problemov dogaja. Zdaj, kaj smo naredili, da smo do tega prišli? Ne? Ja, držali smo se kar nekaj od teh nasvetov. Najprej smo v bistvu naredili okolje, kjer se piše vulnerability isn't punished, ne? Se pravi, ker to, da je nekdo rekel, da neče se ne zna, neče se ne zmore, neče se ne bo dosegel, neče se, da je nekaj naredil narobe, ne? Da to ni kaznovanje. Ne? To je en od drastičnih ukrepov, ki smo se jih mogoče zaradi industrije, v kateri smo lahko privoščili, ali pa zaradi naše neumnosti, ali pa bom rekel, ne želje po nekih blaznih, bom rekel, osebnih ali pa kakršnih koli drugih. Pač imamo srečo, da nam je to uspelo narediti. No. Imamo desnike take, da nam je to uspelo, imamo zaposlene take, da nam je to uspelo. Ampak pri nas dejansko neuspeh ali pa napaka je priložnost za učenje. Mislim, da je zamanti enako. Ne. Seveda se trudimo ne ponavljati tistih napak prevečkrat, ne. Včasih se tudi zgodijo. Ampak to je eno od ukrepov, ki ful dobro deluje, ne, in tudi vam bi svetoval, da pač, če trenutno tega nimate v firmi, ne, da poiščete način, kako bi prišli do delovnega mesta, kjer to je. Zdaj, to je lahko sledeča firma, pa da jo probate spremeniti, ali pa pač najdete neko drugo. Ampak to, ta zadeva, to, da pač ljudje ni strah eksperimentirati, ljudje ni strah potegniti bližnjic včasih, pa kakšna stvar mogoče drugačna res. Konec koncev v obeh firmah, recimo, je zelo pomembno, da zelo hiter adoptamo nove tehnologije. Z novimi tehnologijami pridejo nova tveganja, ne? Nove možnosti do napak in če imaš ti neko bojazen pred tveganja, ne? Potem, če imaš bojazen, da boš kaznovan, ne? Potem tudi ne pričakuje, da bo nekdo neko blazen novo stvar v firmi začel delati, ker bi pač ne. Ja, en zelo učinkovit način, kako doseš več zaupanja, je, da sami naredite prvi korak. Skratka, pokažite se ranljive in boste videli, koliko zanimiv efekt boste dosegali okoli sebe. Povejte, ne vem, eno tako, recimo, greste na kosilo, pa povejte nekaj osebnega v vas. Vse ni treba, da je zelo dobro. Ne vem, rečete, na primer, jaz imam pa 3 brate. Recimo. To. In boste videli, da boste s tem sprožili v svojih sodelavcih odgovor, vem, jaz imam pa, ne vem, jaz sem pa edinček, pa imam s tem ful težave. Jaz. Jaz to. In tako se ustvar pač en pogled na človeka, ki ni, to je pa tista mašina, ki proizvaja taske, ki rešuje taske, ampak dejansko je to človek.
ki je meni podoben, s katerim se lahko konektam na človeški ravni. In če seb zaupam, pa zakaj ne bi tudi njen? Vsej, zakaj bi me pa okolj prinesel, vsej v podobnem okolju, okolj rasle. Tako da, ne rabite veliko, ampak ja, naredite prvi korak, tist, kar je pa predvsem prvotni pomembno, ali pa pri kakšnih močnejših posameznik v timu, je pa, da se ne dovoli, da pač ti daš korak naprej, pa ti pa nekdo nogo spodbakne zaradi tega, ker si pač postal nestabilen. In če to dosežete, boste zagotov na dobri poti, da se boste lahko kregali v stvarih, ki so pomembni, pol ko se boste dobro skregali, boste rekli, ok, nekaj bomo pa naredili, tole bomo naredili. In pol, če slučajno ne boste naredili, boste drug drugega vprašali, ej, zakaj pa nismo na koncu, zakaj pa tega nismo naredili. In pol na koncu dneva, jaz mislim, da bojo rezultati. Ker, tako kot je, mislim, timsko delo je toliko neverjetno močno urodje, da tist, kar je najbolj presenetljivo, je, da večina timov ne funkcionira. Večina timov je neučinkovita pri svojem delu in če je vaš tim postane nekaj posebenega, lahko naredite res hude stvari. In po mojem trenutno v Sloveniji ni boljega primera, spet športen primer, kot je pač Zavrč fuzbalski tim, ki je pač fenomen tega. No. Pač on očitno so tole prilekali do popolnosti, ker to, kar so oni naredili, pač neverjetno. No. In ja, saj jaz bi tukaj s tem končal. Največ, kar lahko pač naredite, je, da zgradite uspešen tim, ker uspešen tim lahko naredi pač karkoli si že zadate, da boste naredili. Ja. Hvala. Mislim, da imajo kakšno vprašanje? Ne. Okay. A vse ne vprašam. Ja, jaz tako predlagam, no? Dajmo imeti nekaj 10 minut za vprašanje tle, pa se poselimo dol, tle, lokal med to in naslednjo hišo, pa tam nadaljujemo. Jaz bi, kako, ker to je pravzaprav neka miselnost, ne, ekipe je treba vzpostaviti na novo, kako to upelati v eno ekipo, ki je že recimo, ki je zelo na enih svojih tirih dela, čeprav mogoče ne tako dobro, ampak se jim zdi, recimo, da so nekako uspešni, ampak se težko premaknejo iz tega svojega. Če... Počas. Ja. Mislim, kje začeti? A začeti pri... Ne vem, pravzaprav. A pri vodju, ali njega prepričati, ali iti nekam ne v sredino, ali kako mogoče, če imate kakšno praktičen primer. Okay. Mogoče na hiter, zelo dobro si predstavljam, kaj me sprašuješ, malo težje ti bom odgovoril. Yes. Jaz sem z svojim poznavanjem in izkušnjami na področju agilnih metodologij v bistvu bil kar nekajkrat povabljen v razno razne firme upelati ali skrama ali neko drugo stvar. Ne? V bistvu in zelo hiter se pač, na, mislim, najpogostejši odziv ekipi je, ne, vse mi pa že 10 let delamo dobro, delamo isto, delamo hiper, tako, ne, pač, zakaj jaz pa ti zdaj prišel, ne. In tam je v bistvu, poleg nekega teoretičnega predavanja, ki pač mora biti zato, da se nekaj pač začnemo pogovarjati, ne, ravno take simple naloge, to, da pač gremo v mest na kosilo, pa pač jaz povem neko zgodbo, vse, pa pol nekdo, pa so čisto tuji ljudje, ki jaz se enkrat v življenju videl, dvakrat, dva dni traja, recimo, pa nikoli več, ne. Ampak da začnem s temi majhnimi, v bistvu, semeni graditi na tem, ne. Ker že tukaj se hitro pokaže, kje ležejo problemi. Ne. Ena taka naloga, ki jo lahko v čist novo ekipo relativno hitro, tako v okviru ene delavnice damo, pa ne bo, bo
si bo vsak sam doziral to, koliko se želi izpostaviti, je nekaj, če mu jaz pravim journey, life journey, ne? Ker je preprosto rečem vsem prisotnim ali pa članom pač tistega kolektiva, ne? Da bi narišel en graf, ne? In na tem grafu ne bo pač narisana njihova sreča skozi življenje. In potem pač ljudje začnejo risati takšne in podobne grafe. In se sprašuje, ok, kaj pa zdaj to pomeni, ne? Pa pa pač vsakmu, ne, rečeš, ok, zdaj pa pač, ne vem, povej, malo piš, kaj je ta graf, ne? A veš, in zadeve, ki se zgodijo, so zelo zanimive, ne? Nekdo bo rekel, tlele sem dubil za dedka mraza smučke v osnovni šoli, ne? Tlele me punca v gimnaziji pustila, tle sem se poročil, tle pa pač služba zdaj, ne? Veš, nekdo drug bo na istem grafu, ne, narisil samo eno leto svojega življenja, ne, pa bo rekel, lej, to je ta projekt, to je ta projekt, to je ta projekt, ne. Nekdo tretji bo spet stvar čist drugače rekel, ampak je taka zelo preprosta stvar za to, da začneš vzpostavljati, ne, začneš graditi na tem medsebojnem spoznavanju, na osebnem nivoju, ki je pomembno za to, da zgradiš neko zaupanje. Jaz bi sam povedal, da to je zelo nevarno. Mi smo tole 4 leta nazaj stilnoma pomočjo naredili na Zemanji. In problemi, ki so bili mogoče prej pod preprogo, se zelo hitro pokažejo in zna biti to zelo eksplozivno. In pač te zadeve lahko sprožijo kakšen proces, ampak če organizacija ni pripravljena na take zadeve, ne bo mogla biti uspešna. Se pravi, ti lahko pač nekaj narediš, ampak če je tvoje okolje pač zaradi razno raznih razlogov stabilno, ne pripravljeno na take zadeve, bo samo trčil v zid in takrat se moraš pač odločiti ali pač jeti nekaj drugem ali pa se sprijazniti s svojim stanjem. Ker pač določena okolja enostavno niso pripravljena na tak... A zdaj govoriš, da je to nevarno? To je nevarno, ja. Moja izkušnja je taka, da pač v firmah, ki se strinjam, so nepripravljene, ne? Ljudje tukaj opisujejo zelo nepomembne stvari. V firmah, ki so pa pripravljene, ki pa ljudje res, bom rekel, trpijo in si želijo spremembe, ne? Pa kakšen tudi napiše, ne? Ali pa pove, ne? Da le se pa naredil poskus samomora 5 let nazaj, ne? Tudi tak primer sem imel. Tako da ja, se strinjam, da je lahko zelo, ne? Ampak po mojih izkušnjah je v bistvu v firmah, kjer vlada neka apatija, ne, so tudi odgovori na tole zelo plehki. Ne, da, se pravi, da iz apatije narediš nekaj drugega, je to super stvar. Ker je zelo tak majčkan korak, ampak ljudje pa čist šokira. Ko, ne vem, slišijo pač od sodelavca, ne vem, eno tako zelo, ne vem, zanimivo stvar, se jim čist spremeni pač pogled na sodelavce, tudi nase, in takoj začnejo pač na stvari zelo drugače gledati. In pa se lahko dogaja čudne reči. Prav, če je podjetje recimo pač pripravljeno, lahko to pomeni, pač da bojo šli na eno pot, pač da bojo probali izboljšati svoje procese in postati bolj uspešni. Lahko pa to tudi pač spodbudi frustracije, zato ker ljudem si pokazal, kako bi bilo lahko boljš in potem so pa naleteli na zid, zdaj vidijo, da obstaja pač, ne vem, jasa na drugi strani zida, ampak zid je pa še zmer tam pač. In lahko sprož pač zelo konkretne frustracije. Še kakšno vprašanje? Ja. Najprej, Dušan, Tilen, hvala za super talk, no, res se je bilo tudi čustveno nabit. Ampak jaz sem se že zadnji spraševal, ko sem videl, da sta vadila od spod v sceni, ne, je bilo to na... se pravi, če se pa jaz ne razumem tukaj, pa zakaj je to v piramidi? A je to zato, da je najprej rabim sodelavcu ne zaupati, da se bom bal konflikta in da bom imel pomankanje komitmenta. Se pravi, meni se zdijo te stvari enako pomembne. Mogoče razložite, zakaj je to v piramidi? A je to pomembno precedens ali pomembnost ali zakaj je to tako razporeno? Pravim malo bolj programerski izraz, ne, jaz mislim, da so to dependencije, ne. Pač tam ima vse 4 dependencije, da spodne, ne. Ok? Ok. Moje izkušnje so, da
nobenega od teh stvari ne moreš zares, zares doseči, če ne začneš od začetka in vsako stvar posebej spucaš. Ne bom rekel, da lahko ultimativno vse stvari spucaš v prvem krogu, ne? Ampak z vsakim, bom rekel, krogom izboljšav na posamezno področje, ne, se vse stvari izboljšajo. Se pravi, če nimaš zaupanja, ne moreš nič od tega. Ne? Če imaš vsaj osnovno stopnjo zaupanja, ne, lahko vzpostaviš, lahko pride do osnovnih konfliktov, lahko dobiš eno majhno stopnjo commitmenta, ne, in tako naprej, in tako naprej. In bolj kar jačaš stvari tukaj spodi, ne, več lahko pričakuješ od vsake stvari zgore. Zato piramida. Še en drug praktičen razlog je, se pravi, avtor tega modela, Patrick Lencioni, on je svetovalec in služi pač milijone s tem, da svetuje raznim velikim firmam. Je mogel zgraditi pač en učne pomočke, pa nekaj tazga, kar se dobro prodaja. Preberte si knjigo, zato ker sama knjiga je pa napisana zelo zanimivo. V osnovi je primer enega neuspešnega startupa, s ful velik narja na računu, ampak total disfunkcionalno ekipo. In potem dobijo eno tako zelo nenavadno menedžerko, ki to menedžersko ekipo pelje po eni taki preobrazbi in pač zgodba ima happy ending, seveda, ameriška. In tako zelo lepo in plastično pokaže pač, se pravi, probleme v ekipi in kako se jih lotiti. Tako da, to je en tak, pač, da imaš neki na tablo za napisati, pa učni prodajni pripomoček. Tako da, nekaj je pač tudi teh dependencijo, kot je Tilan rekel, ampak probite te zadeve tako malo širše pogledati. Ne jih vzeti, ok, moram tukaj, pa tukaj, pa tukaj, pa tukaj. Pač, probite se vprašati, kako te zadeve se aplicirajo na vas. Ko, ne vem, analizirate konkretno situacijo, pomaga pač reči, aha, to se je zgodilo zaradi tega ali tega, in pa dajmo tako orodje za razmišljanje o problemih. Tako, da, daj, tak približno odgovor.